gre za to, da je prvak socialnih demokratov gospod Fajman pred 14 dnevi, najprej, ko je koalicija razpadla, v bistvu se tam ni mogla, se obe veliki strani niso mogli zediniti na neke vsebinske točke, potem je pa po razpade koalicije vrgul tako kot v dnevno razpravo 5 pomembnih zadev, ki jih hoče danes, to je ravno danes v avstrijskem parlamentu, še skleniti z različnimi strankarskimi dogovori. In veliko se zdaj diskutira ravno o teh 5 točkah, tu je med drugim ukinitev te študentovske doklade za študente na univerzi, to je neka posebna olajšava za pokojnine, če ima nekdo že 40 tako rekoč let v neki službi, potem gre za neko znižanje ene davčne stopnje in še nekaj takih zadev. In to je seveda zaznamovalo, tako rekoč, če smem reči, to tako celotno volivno kampanjo in vse se je nekako vrtelo okoli teh tem. Tako da seveda strateško, verjetno iz vidika Fajmana, to ni bilo tako nespretno in je on s tem precej dominiral vsebinsko ta volivni boj.